Ta samostojna razstava, ki ima naslov Nelagodje v času, ki se navezuje na naslov instalacij iz leta 1988, ravno tako v Moderni galeriji, ki je imela naslov Nelagodje v prostoru, je ta razstava zdaj v kleti Moderne galerije iz ciklusa razstav iz ateljeja. Meni je ta razstava, ko so me povabili, mi kar odgovarja format, zaradi tega, ker sem zadnji 2 leti bila v procesu, če bi tako rekla, dela, ki je bil osnovan na spontanosti, na kar nekaj igrivosti. Skratka, to ni projektna razstava, ampak so 3-4 sklopi del, ki se pa jasno zdaj v galeriji na razstavi na nek način povezujejo, kar pa ni bil moj osnovni namen. Začela sem z serijo razglednic na desni strani, ki so kolaži. In sicer, ker sem bila 20 let odsotna, sem imela v ateljeju knjižnico, skratka, atelje je bil poln stvari. In ko sem začela prazniti atelje, sem našla kar zajeten, sveženj starih razglednic, ki sem jih kupovala na poteh po celem svetu. Kar me je intrigiralo je bila serija tako rekoč erotičnih razglednic starih. Po sami estetiki teh pin-up girls, kot se reče, predvidevam, da so mogoče 50. ali pa celo 30. leta 20. stoletja, da so iz tega obdobja. No, in sem štartala najprej z Jean Seberg pred spomenikom v Parizu s to razglednico. In ta kolaž sem delala 2 leti, sem ga že mislila vreči stran. Naslov je Turn the Tables, kar pomeni v angleščini dobesedno obrni mize, kar pomeni upor. Naslednja je bila z Freudom in fetišnim objektom telesa, skratka noge, in prekrite razglednice teh pin-up žensk, ki pozirajo, skratka vse pozirajo v studiu, in ko začneš natančno gledati postavitev teh žensk v spodnjem perilu, negližeju, v nekih zapeljivih pozah, so dobesedno smešne danes, ampak takrat so bile to, tako rekoč, je bil to škandalozni material za pošiljati okrog, oziroma tisti, ki je poslal, je z določenim namenom. Skratka, ta cela serija sem se imela super, čeprav je jasno vsak kolaž zahteval iskanje primernih elementov, da jih sestavim v podobo, ki ima kar recimo usmerjeno sporočilo, kar natančno. Recimo pri nekaterih sem morala kar iskati, oziroma je šlo za gramatiko in sintakso slike, da sestavim v neko kompaktno celoto. Recimo pri Komple, kjer sta razglednici Simone de Beauvoir, Marie Curie in fotografija iz Pariza, ko delajo tolčen baker
kip svobode, ki je bil darilo Američanom, ne. Skratka, in potem citat Eme Goldman, znane feministke in anarhistke, ne. If I cannot dance, I don't want to be part of your revolution. Skratka, ta kolaž je feminističen, sporočilen v smislu, dodala sem še tako rekoč žlico in vilico. Nekateri ne preberejo simbolike teh dveh predmetov. Dodala sem jih zaradi tega, ker ste te dve ženski živeli od svojega dela, ne. To se pravi, zgodnja doba osamosvajanja žensk ali na recimo humanističnem področju, intelektualnem ali pa v znanosti, ne. Hkrati je pa ta kip svobode bil namenjen Američanom za osvoboditev sužnjev, skratka za prekinitev suženjskega reda v ZDA, ne. In hkrati pa ni ravno kip svobode bil sinonim za recimo osvoboditev ali pa osamosvojitev žensk. Čeprav v tem času so recimo ženska gibanja že dosegala marsikatero zmago, ampak v bistvu je po teh usodah teh dveh dam, vemo, da so bili kar hudi boji, ampak Simone de Beauvoir je nekako prebila ta glass ceiling, stekleni strop, če se temu tako reče, ne. No, naslednji recimo je bil kolaž zgodovina, history, kjer sem izhajala iz razglednice ženske na plaži z mornarsko kapo in žogo za na plažo, ne. No, in ta mornarska kapa, ko sem gledala, kaj je zdaj s to gospo na plaži, ki je slikana v studiu, jasno, sem začela odkrivati druge elemente, skratka, mornarsko kapo ženska v bikinih nosi zaradi mornarjev, ne. In potem se je nadaljevalo, skratka, luke, mornarji, to je bil kolonializem, trgovina itd. In sem prišla do elementov, ki tvorijo ta kolaž, skratka, zahodni kolonializem. Na tem kolažu pa so že originalne risbe iz knjige antropologa Emerard in Turn, ki je potoval v britansko Gvajano z britanskimi odpravami, kolonialističnimi, in je napisal res dobro knjigo, ki jo imam, kjer je risal Indijance, plesalce, moški so plesalci, zelo okrašeni, in ženske, kako so oblečene, in je vse opisal. Skratka, to je ena izmed prvih antropoloških knjig, recimo Plemena, kjer je tudi izredno razumljiv, nikakor ni kolonialistično rasističen, bi človek temu rekel, ampak te ljudi obravnava kot pač drugačne. No, in sem potem vključila te njegove risbe, originalne, kot se ravno tako lahko je njegova fotografija v naslednjem kolažu, ki ima naslov Ona, She, kjer je Natalie Wood na neki skali, skratka neka erotična poza, zelo prisiljena, kjer sem potem uporabila tega Indijanca, za katerega sem mislila najprej, da je ženska, potem pa na zadnji strani najdem ime človeka in potem knjigo, je, se pravi, ta Indijanec na palmovem listu pozira in je vključen v ta kolaž Ona. No, potem pa
je še The Show, se pravi predstava, kjer so plasti različnih elementov z dvemi razglednicami in z modrci, ki so tudi že drugje, ki sem jih dobila iz tovarne Lisca. In potem najdem to razglednico, kjer vidim, da je ista modelica na obeh. In recimo zadnji kolaž mi je bil pa res v veselje, tu sem pa morala raziskati fašistično arhitekturo, ker sem ta razglednica, kjer pač rdeča lasa dama v negližeju sedi za mizico z rumenimi vrtnicami, kar je zanimivo, te rumene vrtnice se pojavljajo na teh razglednicah in ne vem, kaj bi takrat pomenila rumena vrtnica, ne. To bi rabila malo globjo raziskavo, ampak pogosto se vračajo rumene vrtnice. No, skratka, estetika teh razglednic je zgodba zase in sem se odločila, skratka, ta ženska kliče in sem se že na začetku, ko sem opazovala to razglednico, vedela že za naslov. Se pravi, to je bila edini kolaž, kjer sem še predno sem ga delala, sem vedela, v katero smer grem. In sicer sem rekla, to bo Modernism Calling, ne. Se pravi, za to časovno distanco danes z vsemi izmi, ki so se zgodili po modernizmu, sem se želela vrniti na koncepte modernizma, fašistična arhitektura in ta distopična, recimo, postmodernistična sfera ali pa celo distopičen modernizem sam po sebi z koncepti recimo radikalnega razvoja itd. V 19. stoletje, ampak jaz sem se potem odločila, da bom to, skratka, da bom uporabila neko fasado z multipotmi kot tuneli in ta fasada bo pa dvojna, en bo notranji prostor in zunanji prostor, pa mi je bilo recimo relativno jasno, kaj sploh iščem. V centru je nek obskuren prostor, obdan z kamuflažnimi vzorci in neke cevi, skratka neko podzemlje z cevmi, nek temačen prostor. Na vrhu sem pa potem uporabila samo konje in to psevdo-rimsko figuro, ki ima roko dvignjeno v pozdrav, Ave, ne, ki je potem bil fašistični pozdrav in njihove sence, ne. Ostalo arhitekturo sem pač narisala sama, gor so pa konji in v sredini je človeška glava z gas masko. Pri vseh mi je pa šlo, kar se tiče estetike, sem pa hotela vizualno zapeljivo, nasičeno podobo. Nikjer ni praznega prostora v smislu, da bi bila belina, povsod je barva in skratka hotela sem neko kapsulo, ki je intenzivna vizualno, ki je zapeljiva in celo na robu kiča, ne. Prav ta igra z temi estetskimi normativi sem hotela tako rekoč referirati na neke, kaj bi človek rekel, ustaljene kanone ali pa se sprehajati po robu ali pa celo prestopiti pravila, recimo estetska, da manj je več ali pa kaj takega. In sem se v celotni tej seriji odločila, da teh pravil ne upoštevam, ampak da sledim logiki gradnje podobe in da naredim čisto vse, kar mislim, da mora biti.
in da pripeljem podobo na recimo točko implozije, ne. Skratka, tu sem morala biti zelo skoncentrirana, jasno, da mi podoba ne implodira, ker v momentu, ko jo preveč naložiš, to vem iz prakse, ne, se lahko zadeva zruši, ne. No, ta ciklus razglednic je bil zaključen, potem sem pa začela delati risbe, ki jih ni tu, ker sem polno stvari nisem vključila v razstavo. In po risbah sem se odločila, da delam kolaže za 3 umetnice, ki še vedno mislim, da nekako vplivajo name ali so pa relevantne na moje delo. In zakaj umetnice? Zaradi tega, ker sem sama ženska umetnica in ker sem dolg časa hotela biti samo umetnica, brez pridevnika ali kaj že, ženska. No, ampak kulturni prostori te določijo oziroma klasificirajo kot žensko umetnico, ne. Tako da sem se relativno pozno nehala tega braniti. Skratka, lani enkrat marca ali kdaj, 2017, sem prebrala, da je Camille Claudel končno dobila, da bo odprt njen muzej v njenem mestu. In Camille Claudel je bila zame kar pomembna, je bila opozorilo za žensko umetnico, da si ne dovoliš, da znoriš, da dobiš neke paranoje in tako naprej. Ko je dobila muzej, sem se odločila, da dobesedno zanjo naredim eno delo. Prav zanjo, pa recimo to je kot neko pismo Camille Claudel, kolaž, kjer ji pišem, da slišim, da je dobro in da me to veseli. In je kolaž narejen na 2 brisačah z vezenimi nekimi rožicami, skratka domača scena, ki sem jih potem barvala in roke, ki ne dosežejo nič, recimo, ne. To je bila njena usoda, ker je naročila delavce, predno je šla v Gorišnico oziroma brat, slavni pisatelj Paul Claudel in njegova mama in njuna mama sta Camille spravila v Gorišnico, ne. In ona je, predno je šla, kakor vem, 14 dni so delavci razbijali njena dela, ne. Potem je bila pa v Gorišnici in je bila tiho. Totalno je pač se umaknila, zdravniki so prosili, da jo ne vzamejo ven, ker ni nora, ne, takrat so to tako definirali, ampak je familija to zavrnila, ker je bila sramota za familijo, da ženska kar gre na deželo sama, ne, skratka, to so te zgodbe, ki niso tako daleč od nas, kar se tiče časa, ampak recimo res neka usoda, ki umetnice zelo nadarjene in recimo zdaj so ta dela, ki niso bila uničena, zbrana v muzeju in je Camille Claudel dobila dom, dobesedno dom, ne. In druga umetnica, ne, je pa Eva Hesse pa Louise Bourgeois. No, recimo Eva Hesse je bila emigrantka, nemška emigrantka, jasno, pred nacistično Nemčijo v ZDA, imela zelo hiter uspeh. Zame je bila pa pomembna, da sem videla dela v živo, ker je delala v efemernih materialih in celo deklarirala, da njo ne zanima, če njena dela kar razpadajo, ne. Delala je v lateksu, fragilne zadeve, zdaj se trudijo, da to ne razpade, ne. No, ampak kar je bilo meni zanimivo v njenih delih, je bilo pa
Logika, kako je gradila ta dela, kako je vstopala v prostor, kako je prostor določala z temi repetitivnimi elementi, visečo blago, premazano z lateksom, ki je zelo organsko. Skratka, efemerni materiali, organika plus začela je mehčati rigorozno geometrijo minimal arta, ne? In je bila v sredini, recimo, ko se je minimal art v ZDA in tudi v Evropi, je bil, bi rekla, stil. Je ona že začela vnašati neke senzibilitete, ki so bile totalno, to je zdaj stvar debate, je to ženska senzibilnost ali ni, ampak je začela delati svoja dela, ki niso rigorozna geometrija, kjer naseljuje prostor v relaciji do telesa, kjer govori o telesu kot o minljivem elementu, skratka, ukvarja se s čisto drugimi problemi, kot so se takrat ukvarjali, čeprav nekaj časa jemlje te okvire minimalizma, ne, in nadaljuje z njimi, kot je repeticija modula, recimo prostor naseli, ampak je totalno druga struktura in je še vedno zame Eva Hesse zelo relevantna umetnica. No, in ta kolaž sem se prav skoncentrirala, da sem naredila, koliko jih je, 5 dvojic, kjer je osnova kubus, milimetrski papir, se pravi mogoče referenca na minimalizem, in sem vnesla organske materiale, kot je recimo neostik lim, ne, ker ima kolofonijo noter, je tak, kot da bi bil klej ali nekaj takega, ne. Zadnji kolaž pa je posvečen oziroma je dvojno pismo Louise Bourgeois. Mislim, da je izredno zanimiva, po drugi strani me je pa večkrat, sem rekla, da jo ne bom več gledala, ker mi gre na živce, ker pač vztraja na črpanju snovi za njeno delo iz te mladostne travme, zapuščena mati, oče ima razmerje z guvernanto, ki je malo starejša od Louise Bourgeois. Skratka, to zgodbo neke mladosti, razbite družine in fokus na mamo, ne. Skratka, v tem kolažu sta v fokusu tako Louise kot njena mama, ne. In napišem Cher Louise, to je moj govor, potem pa prečrtam, ne, Cher maman, draga mama, Louise. Spodaj pa ne morem, ne, je ne peux pas, ker če gledate njene zadnje risbe pred smrtjo, ko je bila že zelo stara, pa potem je tudi sodelovala z Amy Tracy, kjer sta si po pošti sta komunicirale preko risb. In je bila ena velika razstava v Angliji, ker ona je bila tudi imela to nespečno bolezen, insomnijo, kjer dobesedno na risbah napiše, sem bila slaba hčerka, slaba mati, slaba ljubimka, vse je slaba in to na koncu življenja deklarira in si šokiran, recimo, ne, in se potem lahko vprašaš, kaj je z temi ženskimi figurami. Ni nujno, da so tragične, ampak ne gre za tragiko, gre za lahko tudi, ne, to je daljša debata, ampak zakaj se na koncu življenja obsoja, ne, se pravi to njeno insistiranje na bolečini in tega ne preraste, ne, zaradi tega me je vedno in privlačila in odbijala, ne. Cel opus se vrti okrog ženske figure, ki hrani, ki ščiti, hkrati
je pa self-destructive, ne, recimo. Hkrati pa ne preseže neke pozicije, kjer bi lahko z odstopom gledala na zadevo, ne. Do tega noče priti, ne da ne more, ampak noče, ne. Po risbah in kolažih sem razmišljala, da hočem nekaj narediti na temo današnjega časa. Skratka, živimo v turbulentnih časih, vse poslušam in gledam in berem z pozornostjo. In ko zvem, da ministru za obrambo v ameriški vojski, generalu Mattisu, pravi vojska mad dog, se pravi besni pes, in kralj vojne, on je kralj in oče vojne, me zmrzi. In sem rekla, na to temo pa nekaj naredim. In sem rekla, to bojo besni psi, jasno, ne. In imam celo serijo besnih psov, kle na razstavi je samo ta. Kako to narediti, sem rekla, indigo je neka izredno zanimiva snov. Hočem neko temo, neko kafkajansko situacijo, nekih senc itd. In sem naredila celo serijo indigo kolažev in risb. In je dvakrat triptih, eden se ukvarja z pretečim pogledom, se pravi oči, usta in sluh. Recimo ta triptih govori o dojemanju, na kakšen način registriramo svet oziroma na kakšen način nas svet nagovarja, ne? Preko zvoka, preko govora in pogleda. Drugi je pa predvsem neka kafkajanska, se pravi trojna situacija, kjer na sredini so oči, ki gledajo v temi, potem sta pa situacija nekega prostora, kjer vstopa senca človeka s paravanji in tako naprej, in v prvem kolažu so vidne samo noge, ne. Skratka, tule sem hotela neko pripoved nekih situacij, ki so nam vsem znane, ne. In potem sem pa rekla, zdaj imam pa dosti 2D, se pravi ploskovite produkcije in grem v kipe. In zdaj, ker imam zelo majhen atelje, problem skladiščenja, in sem se odločila za prvič mora biti zelo pocen izvedba, drugič moram vse sama biti sposobna izvesti. In sem se odločila za parametre, znotraj katerih se gibljem. Se pravi, več ali manj so vsi imajo enako izhodišče, se pravi, so neka okrogla plošča s kolesi in višina je približno enaka, znotraj so vodne odtočne cevi, plastika, kjer lahko z mašino, recimo to za tapetniško mašino, ne, s klamfami, lahko ali pa lepim ali pa tako naprej. In hotela sem, da delam hitro, da me tehnologija izvedbe ne zaposluje preveč, ne? Da ni nobenega odlivanja itd., da delam direktno in tako naprej, no, in pri nekaterih stvarih mi je to uspelo, pri drugih pa moram reči, so se stvari kar zakomplicirale, kjer sem morala z tehnologijo, ki jo znam, pač jo uporabiti, in so se stvari malo podaljšale, kot sem mislila, da bo. Ker tudi sem rekla, čim manj šumov, čim manj distrakcije, ne, se pravi, z enim zamahom naredim, z eno gesto naredim nekaj, ne. A to nikoli ni tako, kot si predstavljaš na začetku, je pa naslov vsem tem straight line, ne, se pravi, ravna črta. Zdaj na koncu se pa skupina imenuje Singularity,
No in šlo je za to, da imajo vsi isto izhodišče, ampak vsaka ta vertikala je totalno drugačna od druge. Tu je konjska žima, UV, PVC plastika, neostik, vezice za elektriko, potem je grafit, potem je svinc, bitumen, potem so košarice za modrce ženske, potem je blago, potem je indigo, pa tele zajle plus navadna prozorna plastika. In že delam 4 nove, skratka ta skupina bo rasla. Čeprav bi bilo fajn, da bi se lahko ljudje česa dotaknili, ker to tudi želim, da provocira dotik. Jasno bi bilo prenevarno, zato ker so čez 2 metra visoke vertikale, ker če se ena zruši, se lahko vse ne. No in na koncu sem se odločila, da postavim ograjo, ker se vse dobro vidijo in to bo to. Vedno so me potiskali nekam v nek predalček in potem sem se pa namenoma rekla, jaz sem umetnica, jaz nisem feministična umetnica in sem se dolgo branila, da bi celo spremljala feministično umetnost, ne? Zato ker sem rekla, tega predalčkanja nočem, ne? Zakaj ne, jaz hočem biti relevantna umetnica, ne? To ne pomeni, da spadam v posebno skupino. No, zdaj sem pa že toliko stara, da ne da sprejemam, da me lahko uvrstijo v posebno skupino, ker lahko bi bila črna ženska umetnica, lahko bi bila kitajska ženska umetnica ali pa ne vem kaj še, ali pa gej ženska umetnica, ne? Tako da sem odklanjam, da sem prisiljena v nek govor zaradi družbene situacije, me pa ta situacija hoče določiti, jaz se lahko upiram, kakor meni znese, ampak tu pa tam mi pa ne znese, ne? Zato ker je lahko milje agresiven, ne? V tem smislu, ampak vztrajam na tem, da sem prvič jaz zadovoljna s svojo produkcijo, drugič pa, da delam na kratko to, kar me zanima. Mene zanimajo materiali, mene zanima problematika, recimo komunikacije med gledalcem kot telesom, ne? In tleni niti rasne, niti spolne diskriminacije. Mene to zanima, ne? Kako poteka ta transport idej med naključnim opazovalcem in da delam na tem, da dosežem vsaj čez ene nivoje kontakt, da bi mogoče gledalec šel še malo naprej, a ne? To se pravi, senzibilnost je ta prvi stik z umetnostjo, kar se mene tiče, ne? Neka afiniteta do ali barve, ali materijala, ali oblike, ne? Ker gledalca je treba zapeljati, ne? In zdaj kam ga zapeljati, ne? To so glavna vprašanja in vzbujati radovednost in to me najbolj zanima, kako konstruirati to zaroto, recimo, čisto enostavno, ne? Zaroto do anonimnega, ne? Do naključnega človeka in to iz različnih kultur, ne? Ker ko sem bila na Bienalu v Sao Paulu, jaz nisem računala na to, ampak se je zgodilo na otvoritvi, da so vlekli konjsko žimo ven iz kipov, da so praskali s ključi po površini, ki je bila bitumen in karmin pa parafin. Oni so hoteli vse probati in se prepričati, iz česa je, ne? Ker mene zanima prav ta, recimo, spodbuditi željo po dotiku, ne? Ker dotik lahko tudi ubije, recimo, po teh antropoloških raziskavah, tabu in totem in te zadeve.
to so nevarne stvari, če se dotikaš, ampak mene prav zanima, da ljudje, da jih vzpodbudim, ne, in zdaj kle lahko se dotaknejo konjske žime, ne, ker to je originalni konjski rep. In te prilike nima veliko ljudi, ne, da bi se dotaknil teh črnih, bujnih las, ne, in tako naprej. Ljudje nismo ploščati niti svetloba. Mi smo fizična bitja, se gibljemo, noge imamo spodaj, glavo imamo zgor, ne? In imamo tudi čute in tako naprej. In zato me predmet zanima, zato ker predmet je nasprot, vis-a-vis te gibajočega sistema, ki se mu reče človek, ne? In recimo tudi v tem primeru, ne, jaz ne morem delati majhno, ne? Jaz vedno delam, recimo, te zadeve so toliko visoke prav zaradi nagovora na človeka. Hočem, da je višje od človeka, ne? Zakaj? Zaradi tega, da se vzpostavi druga entiteta, ki je sicer mrtev predmet, ampak določa človeško situacijo. In to me najbolj zanima. In v prostoru, in kar se tiče konfrontacije z drugo predmetnostjo, itd., itd. Skulptura, kot ji rečemo, ne? Jaz imam zadnji čas vedno bolj mi je predmetnost mi je bolj blizu kot pa kip, ne? Čeprav prvi kip, ko sem bila ne vem koliko stara, 15 ali 16 let, ki me je impresioniral, je bila Degajeva plesalka, 14-letna, ne, naslov je 14-letnica plesalka, kjer je bronast kip, ki ima tatu iz blaga. In to takrat sem rekla, glej, kaj je naredil, ne, tega še nisem videla, da bi dodal blago, ki tudi trohni, ne, se zdaj ima baje nov tatu, ampak da je, recimo, to je bila zame revolucionaren kip. No, in po drugi strani sem pa takoj, mi je bilo všeč, čim sem začela gledati knjige in tako naprej, recimo, nezahodna umetnost, ne, od afriške, od Oceanije, kaj so vse uporabljali, ne. Tako da ta klasicizem, akademizem zahodne civilizacije me ni zanimal. Prvič se mi je zdel totalno dolgočasen, zlizan, nekaj je manjkalo je življenje, ne, recimo, bil je zelo dekorativen tudi, ne, medtem ko je lahko kritika, pa tudi zelo malo sem najdla Tanagro malo plastiko, ki me je totalno očarala, ne, in zvedla, da so vsi grški kipi, da je bilo to izredno barvito, inkrustrirano, kič. To bi v 19. stoletju ali pa še prej rekli, da je bil kič. Ampak to, kar je ostalo od grške arhitekture in od grške plastike, je osnova. Se pravi, beli marmor je bil tako, kaj danes jeklena konstrukcija za stavbe, ne. Se pravi, sploh ni bilo belega marmorja in modrega neba in modrega morja, ne. To je bilo izrazito barvito, potem sem našla kitajske templje, kako so delali, ne. Skratka, barva, materiali in recimo ta askeza na nek način na zahodu oziroma glorifikacija ostankov prejšnjih civilizacij oziroma predvsem grške, ker potem so Rimljani delali, recimo, ne, je bilo bel marmor, ne. Skratka, zakaj izvreči to materialnost, barvo, ne. In recimo jaz, odkar pomnim, jaz imam vedno barvo, ne, jaz sem barvala portrete, delala pop art, prava očala na portret in tako naprej. In to se ne dela, ne, zakaj ne, ne, zakaj ne? Zaradi tega, zaradi te dediščine, ki jo je skonstruirala
revolucionarna buržoazija, ki je interpretirala zgodovino pomanjkljivo, ne. Oni to, kar so videli, to so interpretirali, no, zdaj pa vemo, da pač, kakor so interpretirali, da ni bilo prav, ne, da je v bistvu dezinformacija.